Smo dobili prvo javno priznanje tistega, o čemer so si koprski vrabci že izpahnili glasilke, o občinskih poslih, ki hodijo po drugi strani zakona. To je Aleš Rihter, nekdani direktor družbe Elektroinvest. Postavil je tele okrasne luči ob mestnem potoku. Priznal je, da je posel 25 tisoč evrov težak, dobil potem, ko se je zanj naprej dogovoril s predstojnikom občinskega urada Rafom Klinarjem. Klinarju je poslal tri predračune in imena še dveh podjetij, ki naj jih občina pa vabi, ko daji ponudb. Še predtem pa je z njimi uredil, da bo cena njegovega podjetja najugodnejša. Torej drži, da ste se zmenili za posel naprej, pred javnim razpisom? Jaz sem povedal, kar sem jaz. Torej drži? Ja. Dva tedna zatem, ko so svetilke že razsvetljevale drevesa, je Raf Klinar svoji službenki naročil na izpelje fiktivni razpis. Vam bo to kakorkoli otežilo vašo obrambo? Glede, do konca obravnave iz tega ne morem in tudi ne bom komentiral. Glede, drugo soobtoženi je pač priznal krivdo, to je njegov način obrambe. Klinar krivde ne priznava. Rihter pa je bil po priznanju, da je Klinarju pomagal zlorabiti položaj, danes že pravnomočno obsojena šestmesečno pogojno kazen z dveletnim preizkusom. S Klinarjevo pomočjo se je okoristil za nekaj tisoč evrov. Veliko višji zneski pa se vrtijo okoli teh domnevno spornih futurističnih luči, zaradi katerih je preiskovalna sodnica v ponedeljek k sebi poklicala župana Popoviča. Tudi v tem poslu kot podizvajalec nastopa Rihter in naj bi ga kriminalisti že zaslišali. Je ali bo tudi tu odigral vlogo žvižgača,